Brati, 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 ko so Einsteina vprašali, to veste, ne, ta znani rek, ga je vprašala ena mama, kaj ne naredi, da bo njen otrok bolj pameten. Je rekel, berite mu pravljice in še več pravljic. Jaz sem bila strastna, notorična bravka, kar sem še danes. In to je tisti prvi stik, ki ga navežeš s knjigami in ostane za vse življenje, zato je to pomembnejši. Bolj v zgodnem otroštvu se zgodi, bolj zagotovo drži celo življenje. Jaz nikoli ne razmišljam, za koga bom pisala. Jaz začnem pisati in potem pač nekako diferenciram, ne? Ampak ustvarjalni proces mora biti za vse enako. Se pravi, pisati dobro literaturo. A za otroke, a za odrasle, edino merilo mi je zmeraj odličnost. Gre za to, da literatura ne sme biti deklarativna. Se pravi, mora biti tako dobra, da se zgodbe same razberejo. Vsa ta sporočila, ki so nad zgodbami. In to, kar mene navdušuje pri tej junakinji, je ta otroškost, večna otroškost, ki je neuničljiva, ne, iznajdljiva, se ne da potolči, gre zmeraj naprej. Obenem pa ena neizmerna etičnost v njenih dejanjih, zaščitništvo do vsega, kar je šibko, kar, je, kar potrebuje pomoč, ljubezen do živali, rastlin, narave in seveda to njeno komično kaznovanje vseh tistih, ki to etičnost razbijajo. Ne?